je kot primer v poročilu izpostavljena tako imenovana, poimenovali smo jo nadaljevanka Patria, kjer je preiskovanje v enem delu potekalo mimo usmeritev tožilstva in v smeri, ki v ničemer ne bi razjasnili domnevnih sumov glede storitve domnevnih kaznivih dejanj. Prikrivanje posebnih preiskovalnih ukrepov pred parlamentarno nadzorno komisijo pa je bilo celo po navodilu, izrecnem navodilu sodnice, ki je te ukrepe odredila. Mimo grede odrejeni so bili mimo določb zakona, z daljšo časovno komponento, kot je določal takratni zakon.